Danes je prvi šolski dan in pričenjamo z akcijo varovanja otrok na poti, na šolski poti v šolo. Tako da danes štarta delo okoli 20 prostovoljcev, ki bodo prihodnih 14 dni, prva dva tedna šolskega leta varovali naše najmlajše udeležence v prometu, ki bodo hodili v šolo. In na prvi šolski dan je običaj, da se zberemo tudi iz občine in pa tudi vodstvo policije, ter tako simbolično in tudi dejansko pospremimo otroke na prvi šolski dan v šolo. Ocenjujem, da je ta akcija uspešna, da jo ljudje sprejemajo kot pozitivno in se hkrati zahvaljujem vsem prostovoljcem, ki vršijo to akcijo v naši občini. Komandir Vinko Mlakar, policijska postaja ravno na Koroškem. Danes in naslednji dneh bomo policisti permanentno glavno nalogo predvsem dali v smislu varovanja šolskih otrok. V ta namen v sebi dopoldne, ter potem, ko se zaključi šola, bomo na teh najbolj prometnih odsekih, predvsem prehodih za pešce in v neposrednji bližini šol, svojo prisotnost skušali opozoriti na vse voznike, ostale udeležence v prometu, da se zavedajo, da so otroci šli v šolo, da prilagodijo hitrost vožnje, da spoštujejo prometna pravila, da bojo seveda ti najmlajši udeleženci, pešci, tudi čim bolj varni, ter da se v teh dneh seveda ne bi pripetila kakršnikoli prometna nesreča. Skratka, tu opozarjam vse voznike ostale, da se navadijo, da so otroci šli v šolo in da bojo seveda čim bolj spoštovali prometna pravila. Zoper kršitelje, ki bojo kakršnokoli kršili prometna pravila, pa bomo seveda ustrezno. Vsako leto se je tudi letos poletje prevesilo in kot vidite smo na prvi šolski dan tukaj, pričakujemo prvo šolčke, komaj čakamo na njih, da jih pozdravimo in jim pripravimo presenečenje. Verjamem, da bo tudi to leto sončno, veselo in uspešno.
Lepo pozdravljeni. Dolgo ali kratko, vroče poletje je za nami. Začela se je šola. Za vas je to prav poseben dan. Zdaj ste predvsem čas namenjali igri, zdaj boste morali pa del časa očitniti še vašemu novemu delu, ki se imenuje učenje. Ampak brez skrbi, tule so učitelji in vaši prijatelji, ki vam bodo danes na prav poseben način pokazali, da to delo je tudi zabavno. In obljubljam vam, da se boste tukaj dobro počutili. Če pogledate, šola se sveti, pripravili smo jo za vas, ampak od današnjega dneva naprej se bo še bolj svetla. In to prav zaradi vas, ker ste prišli sem. Upam, da bomo tudi z vami, starši, konstruktivno sodelovali v dobrobit otrok. Jaz si želim, da bi bilo to sodelovanje do konca šolanje konstruktivno, da bomo dali vašim otrokom ne več, kar je možno dati. Da pa zaključim ta svoj kratek nagovor, bi si pa sposodil besede Pavčka, ki je rekel takole. Na svetu si, da gledaš sonce, na svetu si, da greš za soncem, na svetu si, da sam si sonce in da odganjaš sence. Jaz pravim, poskrbimo, da se bomo vsi imeli sončno, tako otroci kot starši in mi na šoli in bomo dosegli naše cilje. Hvala. Prišel si v kraljestvo bombonov. O, kaj res? Vendar prihajaš nam sredi nereda, sredi pravega obora. Naši bomboni so vsi zmešane. Vi mi dajte samo ovečke in bombone, bom že jaz se spravil red na bombone, se pa vendar dobro poznam, pravzaprav najbolje. Če jih danes spraviš na raden, bodo jutri spet skupaj. Stori raje nekaj boljšega. Bodi sodnik in razsodi na čigavi strani je pravica. Poskušaj bo vse od bombonov povedal, kateri je najbolj vreden, da je kralj. Pohitimo, pohitimo, bomboni vdirajo v palačo. Mir, mir, tukaj sodniki naj ga pošilja v soda, da razsodi med nami in ponovno spostavi mir. Prinesite sem vse vzorce bombonov. Kraljevska krona bo pripadla tistemu, ki je posodbi sodnika najbolj vreden. Najživi sodnik! Najbolj dober! Odličen! No, kateri je za najboljš? Ne boljš Kiki, kaj? Res, Kiki. Kaj pa Rikola? Seveda, Rikola tudi. Kaj pa lešnikov jih nič ne mare. O, pa še kako jih mare. Herba so zelo zdravi, ne? Ja, se je res. Kaj pa karamela, jih nimaš nič rad? Pa kako jih imam rad? Kaj praviš o mentolovih? Te imam najbolj. Kaj ne, da so čokoladni več vredni kot pa lizike? Seveda, pa tudi lizike so več vredni. Poslušajte, poslušajte, zdaj se mi, da sem uganila, kakšna je razsodba. Deček je razsodil, da smo vsi bomboni najboljši. To pomeni, da smo vsi enaki. Vsi smo enaki in zato moramo odslej živeti skupaj, v miru. Naj živi Republika bombonov. Naj živi Republika bombonov. Komaj čakali, da grete v šolo? Ja! Ha? Ej, a je fajn? Ja! A zdaj že vse znate? Ja! Super! Takole se primimo. Se pomikamo. Dobro, pa zujte, pa kar malo bolj veselo, gre? Ja? Še malo bolj živati. Dejmo, dejmo, dejmo! Da vidimo, kateri razlik je bolj živati. Prvi ali prvi B. Z drugimi učiteljicami bodo poklicali vaše otroke v prvi razred.
potem grejo učenci v razrede, mi pa starši pa v zeleno predavalnico, kjer vam dodam še par informacij, ki je potrebno, da jih izveste. Ja? Vam prvošolčki pa želim uspešen, pa res fajn šolsko leto, ko prijete se k nam. Prav. Prvi B razred je razredničarka, Darja Štrekl in druga učiteljica Magični. Zdaj bi sam radi, da se razdelimo po razredih, da lahko potem otroke odpeljemo. Vi pa grete na eno strogo predavanje, tako da se pripravite. Ali začnemo? A ste pripravljeni otroci? A ste kaj ful nervozni? Beja Hribernik. Opa, dobrodošla Beja. Živjo. Joli. Katarina Mikolič pa pride k meni v prvi B. Zdravljeni. Se lahko bolj zaploskate. Zdravo. Došel. Smelja? A mi je štek obrno, da bom jaz. Lahko dam okrop. A si pa? Paš, čestitko. Evo. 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 Tako vedno mora biti, da mi je svi dosi. Zdravljeni. Evo. Pa razrede. Torej, najprej bom predala besedo strukturo učniku, da vam poda par informacij o varnosti v prometu, kar se tiče prvega šolskega dne oziroma skozi celotno šolsko leto in nadalje. Hvala lepa. Lep pozdrav v imenu policijske postaje Ravne, pa v mojem imenu se Zvonko Urošnik, vodja policijskega okoliša, ki me še ne poznate. Ne bom tako strašno dolg, sicer prej ste rekel eno uro, pa pol, ampak vkrat se preč. Vam bi rad nek par besed namenil samo z vašimi otroci. Se bomo še srečali letošnjo leto, pa tudi skozi celotno njihovo šolanje. Bomo nekje spoznavali nevarnosti v prometu, pravila v prometu, pa tako naprej. Za vas pa v prvem šolskem dnevu. Ne? Zdaj, vaši otroci tako samostojno še ne bojo hodili v šolo, zato bi vas v prvi vrsti rad upozoril na uporabo varnostnega sedeža, ker jih boste vi verjetno vozili, boj stari starši. Uporaba je obvezna, tako da dajte poskrbeti, da bojo otroci v teh sedeži in pa pripeti z varnostnim pasom. Druga zadeva, ki bi rad jo tudi upozoril, pa je nekje tudi v zadnjih letih, nekje se pokaže rak rana, so te rutice rumene, ki bo jih danes dobri. Obvezna je uporaba teh rumenih rutic na poti v šolo oziroma v šoli jih morajo imeti. Ne? Pa ne teh rutic po koncu prvega razreda vrč stran, ne? Ker jih obvezno morajo učenci uporabljati če v drugem razredu osnovne šole. Vedno se pol v drugem razredu lovimo okrog teh rutic, ker jih nekdo založi, pa izgubijo, pa tak naprej. Ne? Ker jih v drugem razredu potem ne dobivajo več novih. Zaradi tega jih dejte po koncu prvega razreda strani, čez tista dva meseca, da jih v drugem razredu otroci še imamo. To, ki je zdaj čisto na kratko, če ima kdorkoli kako vprašanje, sem vam na voljo zdaj, če ne me lahko poiščete tudi med letom, če bojo kakršne kol težave, sem vam vedno pripravljen preskočiti na pomoč, da bomo skup z šolo pa z vami te težave tudi rešili, kot smo jih že v preteklih letih reševali, če je bilo kako. Hvala lepa. Thank you.
pozdravljeni vsi skupaj. Zanimivo je, ko vedno rečejo, da manjši kraji imajo nekaj manj, jaz pa pravim, imate daljše počitnice, vse eno uro bolj dolge kot pa na Javorniku. Tam so pred eno uro že začeli. V glavnem, počitnice se končuje, oziroma so se končale, bile so vroče, dolge ali pa kratke, kakor za koga. Do sedaj ste se bolj ko ne igrali, sedaj boste pa v svoj čas unesli še eno novo dejavnost, neko delo, ki se imenuje učenje. Ampak naj vas to ne skrbi, z vami boste učiteljici, ravno kar mi je ena pobegnila, Vesna in pa, evo, vrača se učiteljica Vesna, bo z vami, pa učiteljica Barbara. Že danes so poskrbeli, da bo današnji dan nekaj posebnega za vas, ker je to prelomnica, in da se bo utrnil oziroma zapisal vaša srca in ustal v spomin. Jaz vam želim, da se boste tukaj na šoli dobro počutili, lepo imeli. Želim si tudi tvornega sodelovanja starši, ker dejansko si vsi želimo vse, kar je najbolje za vaše otroke. Lep dan vam želim in pa lepo leto. Lepo pozdravljeni prvošolci, dobrodošli na naši majhni šoli. Res je naša šola majhna, obiskujejo veliko srce. Zato pravimo, da ima naša šola veliko srce. Pred vami je prvi šolski dan. Morda vas je nekatere čisto majhne misla, pa naj vas ne bo, pri nas smo si prijatelji. Vsaka šola je poseben cvet zase, ki mavrično zaživi v začetku septembra in tiho gasne konec junija. Novo svežino, toplino in igrivo s tem svetu prinašate prvošolci, otroci, ki prvič prestopite prag šole in s tem postanete učenci. Iz varnega predšolskega zavetja se naenkrat znajdete pred velikimi vrati prave šole. Da vstop v svet uka želnih le ne bi bil pretežak, smo za vas pripravili nekaj zanimivega. Žabja šola. Majhna žaba sredi mlake se uči regljati, a regljanje je umetnost, stroje treba znati. Pa se trudi žabja mama, riba reca rad, žabica pa kar po svoje lega lega kvak. Časno pa obljubim, da vam nikoli ne bo dolgočasno.
Nam čaka še ena učiteljica, Vesna. Se boste ji pridružili? Ja. Ali ga radi plešete? Ja. Ker sem iz plesne šole, bomo najverjetneje plezali po stropu danes. Ja. Besedo, zdaj slišite in sad tako in da ne. Ja. A lahko vprašam zdaj še? Ja. Lahko vprašam? Ja. Ja. Kdo pravi, da lahko vprašam? Pa še enkrat levo. No, poglej. No, poglej. A je? Je varno, da gremo. Gremo. Tari, medima, Saška, medima tudi pogledala. Levo, desno. V redu. Gremo. Gremo. Thank you.
september za vetrom zapleše in prvošolcem laske počeše. Malo na levo, malo na desno, malo za šalo, malo pa res. Deklicam v čopke, dečkom na prečo, sonce jesensko sije za srečo. Malo na levo, malo na desno, malo za šalo, malo pa resno. Dragi prvošolci, danes zgodbe, jutri pesmi, v šoli hitro vse se naučimo. Vmes veselo, radi se smejimo. Prisluhnite našemu zboru in se smejte z nami tudi vi. Dragi učenci, spoštovani starši, torej lepo pozdravljeni na prvi šolski dan na naši šoli, osnovni šoli Franja Goloba Prevalje. Tisti starši, ki ste jo obiskovali, jo že dobro poznate, nekaj stvari se je spreminjalo, ampak šola še vedno ostaja šola, kjer se išče znanje, druženje, prijateljstvo, igra, šport in seveda še vse mogoče stvari, ki se dogajajo v našem prostoru. Torej, dragi drugošolci, ali sem rekla prav? Ne. Kaj pa ste pol? Prvošolci. A ja, prvošolci. Kaj to pomeni, da ste prvošolci? Prvič greste v šolo, ja? In ker se vam najbrž mudi, kam boste, kateri učilnici boste, bom jaz zdaj kar povabila učiteljice prvega A razreda, ki vas bosta odpeljali v učilnico, starši pa ostanete tu. Računati. A že znate računati? Ne. Ja. Ja, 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 ja.
Midva bomo učencem pomagala v delovnih zvezkih, da bodo vedeli, kaj morajo delati, ali morajo kaj pisati, ali barvati, ali disati, ali obkrožiti. Oni pa bodo zelo previdni, da bodo vse prav naredili, da bova midva ura! Tešno je! Stanujem pa tudi v Prevaljo. Kaki drugi prijateljici? Pavla, koliko božaš? Poti pa tudi je mehka. Jaz še mož meni. Mislim, če pa šušel stanujem v Prevaljah. Pišem se Hojnik, stanujem v Prevaljah. Super. Moje ime je Saša, stanujem v Prevaljah, stara sem 6 let. Krasno. Jesi naprej? Jaz sem Rušac, stanujem v Prevaljah, pišem se pa Šac. Kaj sem od njega? Moje ime je Jernej. Kdo je pa slišal, Jernej? Ja, si pa slišala. Ne lahko zarijo, da sem si. Mnje ime je Hana, pa stanujem v Prevaljah, pa sem stara 5 let. Moje ime je Ana, pišem se tak, stanujem v Gasle peči 6. O, kako mi življamo vse živete. Krasno. Ste pa pravi krošnički. To sem Tina. Pišem se Krens, da nojem pa Prevaljo. E, kam še pa? Jaz sem Gal, pišem se Svetina. Stanujem, kje se ziga? O Prevaljo. Pišem se pa so Melani Sunovič. Krasno. Komu boš dala lutko? Ane. Daj. Meni je ime Alen. Mišljam se pa... Daj. Alen si v glavnem, ali? V redu, pa daj naprej. Jaz sem pa Žiga žele, še ne živim pa kom to. Žiga, ne si tam boš, tam je, tam je. Meni je ime Tanja, pišem se pa Trost, živim v Prevaljah. Meni je Deni, pišem se Čilječ, stanujem pa v Prevaljah. Jaz sem pa Tim, pa stanujem na Kliške v Vrhu 15 dni. Uuu, pa res bolj poveš. Krasno, zdaj pa lahko mi daš meni. A ste za to, da mi Lilje pa Bineta postavimo tukaj dobro na poličko? Ja, pa. Tako.
spoštovani starši prvošolčkov, občino Prevalje kot lastnik infrastrukture in tisti, ki skrbi za to, da so pogoji za dela in bivanje v šolski prostori in šolski infrastrukturi tista, ki mora skrbeti, da je najboljše. Mi smo poskrbeli in želimo, da bi vaši otroci uporabljali to infrastrukturo, da bi bili zadovoljni, da bi se veliko naučili in da bi bili pridni, da bi se družili, kajti šola ni samo učenje, je tudi druženje in vzgoja. In pripričan sem, da boste, dragi starši, pomagali. Šolski kolektiv, odličen kolektiv, rezultati te šole so izjemno dobri, tako da zapuščate svoje otroke izjemno dobri ustanovi in dobrim rokom.